Evo, ja sem Kaja, končno po ne vem kolikem času snemam spet te navadne Q&A-je, sedi se dol pa posnami, pa odgovori, pa mi ti bomo postavili vprašanja, type videe. Ful sem jih rada snemala, potem sem nekaj časa prenehala z njimi, zato ker so se vprašanja začela ponavljati, ali pa ne vem, se ni nabralo nič kaj novega. Zdaj pa mislim, da je pol leta ali še več celo od tistega, kaj sem ga posnela nazadnje. Ne me držati za besedo, res se ne spomnim, kdaj sem nazadnje pač snemala te videe. Zelo jih rada spremljam po eni strani, zato ker dosti izveš od ene osebe, tisto, kar te zanima. Po drugi strani pa tudi zelo rada snemam te videe, zato ker vam na tak način najlažje predstavim neko situacijo, neko stvar, ki vas zanima, kot preko maila, preko tega pisanja. In pa zelo easy jih je za posnet, samo vsedeš se dol, prebereš, zmontiraš in je že na YouTubu. Tem pa se te zadeve lotila zdaj v tem trenutku malenkost drugače. Vedno sem šla čisto random skozi vsa vprašanja, ki ste mi zastavili na Instagramu. So se potem neka vprašanja ponavljala, to na ogromno teh vprašanj nisem odgovorila. Ogromno vprašanj je takih, ki se ponavljajo skozi vse moje videe ali na mojem Instagramu. Ogromno je bilo takih, kjer je bilo vprašanje enako, zastavljeno malo drugače. Zdaj sem pa že pred tem videom šla skozi vsa vprašanja, torej čisto vsa, kaj ste mi jih napisali, si vsa zapisala in potem jih združila v neke kategorije in mogoče postavila zdaj celotno to vprašanje malo bolj splošno, da odgovorim vsem tistim petim, ki se je pojavilo vprašanje in vsem desetim, kjer se je pojavilo isto vprašanje. Tako da tako nekako bo potekal današnji video. Kar nekaj vprašanj se je pojavilo z nama z Ninotom in predvsem o najini prihodnosti, se misliva kdaj poročiti, misliva kdaj za sebe živeti, razmišljava kaj o otrocih, glavnem kakšni so najini plani. Zelo težko si je že nekako zapisati prihodnost, ja tako pa bo in točno takrat se bojo te stvari dogajale. Definitivno se o najini prihodnosti pogovarjava, steno smo stara skoraj 23, stvari se že muvajo on, nismo več na tisti, ne vem, neki enaki najstniški točki, kakorkoli. Imamo pa, kot sem rekla, še nekih zapisanih planov, se bo zgodilo, ko se bo zgodilo. Zdaj, živela bi enkrat rada sama, ampak trenutno toliko uživamo skupaj z Tjašo in Nikom, da nimam niti želje iti za sebe, ker nekak smo se poklapali mi štirje toliko skupaj, da res uživamo skupaj. Poroko imava v planu z Ninotom, določenega datuma ni, tudi otroke imava v planu, ni več to neka taka tabu tema, tako da definitivno o prihodnosti se pogovarjava. In tudi ogromno vprašanj se je ponavljalo, kje ste se spoznala, kako dolgo sta skupaj, kakšni so bili prvi odzivi. Zdaj celotno to najino zgodbo, najina zgodba je dejansko naslov videa, sem posnela. Bom ga pa linkala od spodaj, mogoče vam bo najlažje, da vidite od tistega začetka do konca, kako je vse to potekalo in kako je bilo. Sma pa skupaj že 6 let pa pol, spoznala sva se v Poreču, šla sva z izmeno. Če te pa še več zanima, pa definitivno pogledaj tisti video. Potem sem dobila tudi ogromno prošen, če lahko z Ninotom posnamema kapo Q&A. Enega sva že posnela, ampak mislim, da je tako 2 leti nazaj od tega, ko sva ga snemala. In še preden nadaljujem z videom, bi rada samo tukaj prekinila in vam čisto na hitro obrazložila, da če se katero vprašanje oziroma če se kateri odgovor moj razlikuje od tistega prej, torej pol leta, eno leto, 2 leti nazaj, to zato, ker se ljudje spreminjamo, življenje teče naprej, ker se situacije spreminjajo. Pač moje življenje je iz 2 let nazaj pač obrnjeno za 190 stopinj ali še več. Rastemo, dozorevamo in je to naše mišljenje mogoče drugačno, kot je bilo 2 leti nazaj, tako da ne me držati za besedo 2 leti nazaj, pa zdaj. Včasih si imel rač pinačo, zdaj več nimaš, včasih si bil dog person, zdaj si cat person. Ampak ja, zdaj imava tudi v planu se o tem pogovarjava, ampak nekak ne najdemo tistega časa, kdaj bi ga posnela. Sma ogromno skupaj, ampak večinoma ob večerih, tiste dneve, ko bi imava res fraj, pa hodiva po Londonu ali pa imava totalno na off. In pa tudi Nino ni največji nastopač oziroma največji ljubitelj YouTube-a, da bi rad bil v vsakem videu. Pojavila se tudi eno vprašanje, katerega bi definitivno lahko vključila v najin Q&A, ampak ga bom odgovorila že tukaj. Kaj ne maraš na Ninotu? Vsak ima neke prednosti, vsak ima slabosti. Pri vsakem človeku najdeš nekaj, kar ti mogoče ne paše oziroma ni v skladu s tabo, ne funkcionira na tak način kot ti. Midva z Ninotom, glede na to, da vseeno hengama že skupaj 6 let pa pol, se na te stvari navadiš. Ampak če že moram izpostaviti neke negativne točke Ninota, bi definitivno rekla, da je pozabljiv. Recimo primer, jaz sem pol leta, čisto vsaki petek me ni bilo doma, ko je on prišel pač zgodaj iz službe in tako dalje. In čisto vsaki petek mi je napisal, kje sem. To sem že imela tu gore, zato ker si ni zapomnil, da jaz delam vsaki petek, ko sem že pol leta predtem delala vsaki petek, pa še potem pol leta zatem sem delala vsaki petek, ampak si fant tega ni mogel zapomniti. Mogoče ena taka smešna, pa niti ni negativna stvar, ampak vem, da pač tukaj ne na toliko dobro funkcionirava. On zelo
rad počiva in zelo rabi svoj moški počitek. Zelo recimo rad spi zjutraj, čeprav zdaj, odkar ima mene, ker jaz sem bolj jutranji človek, se tega odvadil. Jaz vem, ko sva midva začela, torej ko, ne vem, sva bila pol leta skupaj, on je spal do 2 in ko sem bila jaz pri njem, moja ura je bila vedno 8, sem pač do 2 sedela zraven, ko je on spal in nisem vedela, kaj nadelam. Nisem še bila toliko domača pri njem, gledam, je bilo kar smešno, ne? Zelo je nočni tip, tako da on recimo do 2-3 ne bi šel spat, kar jaz grem zelo hitro spat in bi potem pač potegnil zjutraj, s tem, da on rabi vsaj 2 moška počitka čez dan. Takoj po zajtrku, on gre malo počivat, takoj po kosilu gre on počivat in takoj, ko, ne vem, gremo na sprehod ali gre v fitness, gre on še potem počivat, tako da se jaz vedno moram planirati, aha, torej, če zdaj gremo jest, potem imam jaz še fraj pa ure, 1 urco, da si on odpočije in tako dalje. Tako da to sta mogoče 2 taki smešni stvari, sta pač čisto kontra meni, no. Kot sem omenila, ogromno stvari, ogromno vprašanj se ponavlja skozi vse Q&A-je. Ne vem, nekateri ste prišli na moj kanal šele zdaj in me še tako dobro ne poznate, niste imeli časa iti pogledat prejšnje videe. In moram reči, da sem pač vedno navajena nekega pač enakega stila vprašanj. Ponavadi se mi zdi, da vem, kaj me boste vprašali, zato ker so pač taka tipična vprašanja, ampak potem pa mi ena punca postavila eno tako dilemo. Zelo, zelo me je presenetila z dilemami in zelo hvala, da si mi jo postavila, ker si mi dala tudi eno idejo mogoče za nek celoten video dilema. Vi meni postavite dileme ali pa vi nama z Ninotom postavite dileme in potem idva v video odgovarjava na njih. In ta dilema je bila, če bi se morala odločiti med Londonom in tam ne živeti z Ninotom, ali bi se potem pač odločila za Slovenijo in bi tam bil Nino. Ali London brez Ninota ali Slovenija z Ninotom? London mi daje tisti občutek varnosti, občutek, kjer sem lahko jaz, kjer je moj mental health pač na vrhuncu, kar pa je pač nasprotje Slovenije, kjer je moj mental health čisto spodaj. Jaz vedno pravim, dokler se ti sam sabo ne počutiš super, je pač celo tvoje življenje lahko slabo. Ampak jaz vem, da pač tisto pozitivno točko, ki pa ima moje življenje, je definitivno Nino. Ne vem, kak bi handlala brez njega. Bi zbrala Slovenijo z Ninotom, čeprav bi bil moj mental health nižje, čeprav bi mogla ogromno delati na sebi, ampak se mi zdi, da pač vdvoje je lepše in lažje. Potem pa sta se pojavila 2 zelo zanimiva vprašanja. Prvo vprašanje je bilo, če se boste oziroma ko se boste z Ninotom poročila, če se bom preimenovala v Muhič, torej njegov priimek, in pa po drugi strani, kako se bo potem poimenoval oziroma imenoval moj kanal, moj profil, kdo bom jaz. Definitivno zamenjam svoj priimek, ko se poročim. Po drugi strani, ko zdaj gledam, če se poročim danes ali jutri, kako je moje razmišljanje glede spremembe imena na kanalu, pa bi definitivno še vedno ostala Kaja Karba in ne Kaja Muhič. Prav zaradi tega, ker Kaja Karba je ime brenda. Moram pa tudi omeniti, da sem tudi v tej smeri snemala in bom tudi te videe pustila od spodaj, kako sem jaz izbrala in ko se je meni pač zdelo šolanje v tej moji smeri. Prav tako pa sem ustvarila, mislim, da 2-3 tedne nazaj, te sezname predvajanja, kjer imate vse po kategorijah, tako da ne rabite iti iskati vsakega videa posebej, ampak imate recimo mapo šolanje in potem vse videe, o katerih sem jaz kdaj govorila o mojem šolanju ali kateremkoli šolanju ali ne vem, kako se učiti te stvari, vse imate tam in pa pač tako je tudi z vsemi drugimi stvarmi, au pair, varuška, London. Si se ogromno učila v osnovni in srednji šoli in ali si plonkala? Moja osnovna šola je bila malo bolj razpuščena, mene je bolj razganjalo, se mi zdi, da v osnovni kot v srednji šoli, glede neučenja in te stvari, tako da v osnovni šoli ne vem, če sem se sploh kaj učila oziroma učila sem se slovenščine, čeprav ok, sem končala potem prav dobrim in odličnim uspehom. Srednja šola pa je bila čisto ena druga pesem. V srednji šoli sem se pa jaz sedla dol in sem se res pač posvetila šoli. Je postalo tudi zelo, zelo simpatično na puncah predvsem, no, da imajo lepe ocene, da se potrudijo za šolo in se mi zdi, da tudi smo bili taki razred, kjer so bile ocene pomembne in so pač imeli večje spoštovanje tisti, ki imajo lepše ocene, ki se bolj potrudijo v šoli, ki boljše sfurajo šolo kot tisti, ki so jo čist zafurali. Smo bili razred, se več nam spomnim, koliko nas je bilo, ampak recimo, da rečeš 26 punc in 2 fanta. Niti ne bom rekla nekaj tekmo valnost, se mi nikoli ni toliko zdelo vsaj zdaj, ko gledam nazaj, ampak no, kot sem rekla, bolje je bilo priljubljeno, če si imel lepše ocene in pač tudi simpatično je z moje strani, hodila sem se tudi dokazati, tudi Tjaša je imela vedno perfektne ocene,
zato sem vedno hotela biti, jaz bom pa kot moja sestra. Tako da definitivno sem se ogromno učila v srednji šoli, manj sem se učila v osnovni šoli, mi je pa to učenje v srednji šoli zelo, zelo pripomoglo potem na faksu, ko sem šla ista smer. Srednjo šolo bi iskala srednjo vzgojiteljsko šolo, tretja gimnazija in pa potem šla dalje na pedagoško fakulteto smer vzgojitelja. Moram tudi reči, da mi je moje učenje v srednji šoli zelo, zelo pripomoglo potem kasneje na faksu, kjer sem prvi letnik pač sfurala tak. Nič se nisem učila, ker je bilo samo ponavljanje, se mi zdi, niti ni bilo ne vem kaka nadgradnja tega, kaj smo že delali v srednji. Plus tega sem še zdaj neka, ne bom rekla piflarka, ampak recimo učbenik razvojne psihologije imam tukaj v Londonu in ga včasih malo berem, zato ker je ful zanimiv. Plonkala pa nisem ravno, oziroma enkrat, mislim, da v prvem letniku me je dobila učiteljica. Nisem plonkala direkt, oziroma meni se je vedno zdelo, da ponavljam snov, če sem si pisala te švingelce, torej če nečesa nisem vedela, sem si napisala na mali listek, imela blizu, če bom slučajno rabila, ampak tako in tako sem bila velika boječka in nikoli nisem upala uporabiti. Tako je bilo tudi za angleščino, ne vem kaj smo že pisali, ampak sem potem imela te listke jaz v peresnici. Nisem jih uporabila, nisem jih imela namena uporabiti, ampak sem imela odprto peresnico in nič se ni glavno razvilo iz tega, zato ker je vseeno profesorca vedela, da tak ne upala švinglat. Ok, smo pa vsi špegali drugemu, pa si mogoče še petali, to pa se tak in tak zgodi vse posod. Potem sem dobila tudi eno tako zanimivo vprašanje, katero mogoče zanima tudi moja mamo, če imam kdaj namen končati svoj faks. Zdaj je nekak moja priložnost za dokončanje faksa je zamujena, sem porabila svoje leta, tako da ne vem, kak je s tem, bi se mogla pozanimati, če bi me pač res zanimalo, da to končam. Sem pa končala celo prvo leto in pa potem mislim, da sem bila 2 meseca drugega letnika, so pa 3 letniki pa diploma. Zdaj v tem trenutku me ne vleče nazaj na faks, me ne vleče moja izobrazba, zelo imam rada otroke, zelo rada delam z njimi in te stvari, ampak se ne vidim v tem celo svoje življenje, vsaj ne zdaj, ko počnem nekaj drugega. Definitivno pa je to nek moj plan B, če se kaj zalomi, recimo pri tem social media, če zdaj rečem. Če recimo bi mi to padlo vodo ali pa kar drugega padlo vodo in bi se selila nazaj v Slovenijo, mislim, da bi bila ena tista točka, da končam faks, pa mogoče grem nekaj v tej smeri. Nisem pa še 100%, ampak če že bi po moje šla na izredno, pa še to tisto, ko imaš 2 leti, pa izpit, pa poklic, pa tako dalje. In pa še zadnje vprašanje, ki se navezuje v tej kategoriji. Kaj si ti zares po poklicu? Tem, ko sem končala svojo srednjo šolo, torej tretja gimnazija, smer predšolska vzgoja, to je poklicna šola, in po končani maturi imam jaz poklic pomočnice v vrtcu, kar mi pač daje še neko prednost tistim, ki imate končano, recimo, ali boste končali samo gimnazijo, po kateri praktično nisi nič, tem, da se, če bi imela srečo, če bi to želela, seveda, lahko zaposlim tudi vrtcu in zraven delam diplome in zraven delam izpite in pač naredim potem še ta izpit za vzgojiteljico in pač tako dalje, no, glavnem, tako da moj dejanski poklic je pomočnica vzgojiteljice v vrtcu. Zdaj, če pa misliš v tem trenutku, kaj je moja služba, pa ti lahko rečem, da se ukvarjam z social media, zdaj pa ne vem, kaj sem po poklicu, če je to sploh neki poklic, imam svoj SP, torej delam praktično za sebe, zdaj pa ne vem, si lahko razlagaš moj poklic, kakor želiš. Neki izdelki, ki sem jih jaz kdaj omenila in na YouTubeu in na Instagramu, ali te pač zanima nasploh o mojih laseh, o moji koži, kaj uporabim in tako dalje, sem jaz zdelo, da čisto na hitro mogoče opišem še to kategorijo oziroma še te vprašanja. In prvo vprašanje se navezuje na šampone Watermans, če lahko mogoče malo več povem in tu bi ti rada rekla, da aprila pride celoten video na to temo. Zakaj aprila? Zaradi tega, ker sem januarja začela z temi izdelki, sem jih začela uporabljati in jih tudi zdaj redno uporabljam in so edini izdelki, ki jih uporabljam za lase, s tem, da bi potem aprila rada delila s tabo neke rezultate, če so bili poznani oziroma če se vidijo rezultati, kako se mi je zdelo, mogoče neko moje mnenje, razmišljanje, kakorkoli, in sem posnela prvi del januarja in potem drugi del aprila, kjer vam pač lahko mogoče malo več povem, malo več razložim. Potem se je ogromno vprašanj navezovalo na moj telefon, kje sem ga kupila, koliko je stal, kako sem zadovoljna, zakaj sem se za njega odločila in te stvari. Tudi to je ena tematika, o kateri bom definitivno še govorila. Imam planiran ravno za jutri, da posnamem video primerjava med iPhone 11 Pro in pa iPhone 8, ko se mi zdi, kakšne so prednosti, kakšne so slabosti oziroma kakšna je tista dejanska razlika. Kupila sem si ga samo z razloga, ker sem rabila nek višji telefon, nek boljši telefon. En komentar sem dobila, ful znate s temi zadrčnimi vprašanji, ki jih jaz
Ne maram, zakaj moram iti na boljši telefon, bogica samo 2 leti je star moj prejšnji in tako dalje. Vsak sprejema odločitve v svojem življenju čist tako, kot on hoče. Ne zato, ker se moram jaz dokazovati ali ker moram nekoga vprašati, ker ne vem, mora biti moj telefon star 10 let, da ga jaz lahko menjam. Pač naredim, ker to želim, ker to hočem, ker to rabim. Morate vedeti, da moja služba poteka večinoma na mojem telefonu in pa na mojem računalniku. In zato moram jaz tudi slonet potem, da to deluje, da poteka tako, kot jaz rabim, hočem in pa mogoče en izmed razlogov, zakaj sem si ravno privoščila tega, ne da bi bilo s tistim kaj narobe, no ok, ja, bi ga lahko uporabljala, ampak bi rabila potem drugo opremo, da bi meni ustrezala za moje delo. Recimo fotoaparat. Jaz nimam fotoaparata za fotke na Instagramu. Uporabljam to kamero za vloganje, za snemanje, ne za fotografiranje. Fotke sem delala na moji 8 na iPhonu in če bi vi zdaj videli razliko, ki jo naredi ta telefon in tisti telefon, je pač čisto nekaj drugega. Res je začel delati te slabše fotke, niso bile ostre in tako dalje in potem ali si kupim novi fotoaparat za 2-3 urje, recimo tistega, ki bi meni ustrezal, ali pa si pač menjam telefon oziroma naredim eno nadgradnjo in to je razlog, zakaj sem si ga menjala. Hvala tisti punci za zadirčno vprašanje. Prve 3 stvari, ki jih narediš zjutraj, ko se zbudiš. Gasnem budilko, ker imam vsaki dan budilko za ob 8. Grem lulat in si grem skuhat kavo. Čist po pravici povem, nisem še pripravljena govoriti o tej temi. Ne zaradi tega, ker ne bi bila prepričana o to, kaj delam, kaj imam zapovedati. Nisem pripravljena na vaša mnenja glede tega, ker to je ena tista tema v mojem življenju, na katero sem res občutljiva, na katero sem dejansko ful ponosna, ampak sem občutljiva, ko se o tem govori, ima kdo taka napadajoča mnenja, tako da še nisem v tej smeri pripravljena na to temo in to je, zakaj sem vegetarijanka, veganka, zakaj sem se za to odločila. Jaz ti čisto na kratko in jedrnas odgovorim, bila je to nekako moja čustvena odločitev glede na to, kaj je prav in kaj ne v svetu. To je bilo, zakaj sem se odločila. Kaj pa je prišlo za tem, zakaj sem jaz tem nadaljevala, pa je ena mogoče še dodatna točka razlog, sem se odločila zaradi živali. Bi spremenila kaj v svojem življenju in če je to, kaj bi spremenila? Moram reči, da ne. Niti iz svoje preteklosti, čeprav se je kdaj zgodilo kar neprijetnega, kaj sem jaz iz svoje strani obžalovala. Ne vem, sem izgubila tiste ljudi v življenju ali sem pridobila tiste napačne, kakorkoli. Vse to me je nekako zaznamovalo, da sem takšna, kakršna sem zdaj. V tem trenutku je pač moje življenje to, da res lahko rečem, da sem srečna, da sem tu in da to, kar se dogaja, je to, kar sem si jaz želela, da sem in pa pač pomembno tudi, da je moj mental health res na vrhuncu oziroma na vrhuncu. Pač ne morem se niti potožiti glede tega, tako da sem zelo vesela, da je tako, kot je in se res ne morem spomniti v tem trenutku nečesa, kaj bi res spremenila ali kaj res obžalujem ali pač kaj gre res narobe. Si imela že od nekdaj tako močne obrvi? Vedno jih nisem imela, ker jih mes sploh nisem imela. To so obrvi Karbejev. Vsi v družini Karbej imamo močne obrvi, mogli bi videti mojega dedka in ateja in bratranca, tako da sem jih odvedno imela, sem pa si jih potem v prvem letniku dol pobrila, če kdo ne pozna moje zgodbe, in so zrasle, tako da to so moje obrvi, imam jih pobarvane oziroma imam jih dopolnjene, imam jih malo temnejše kot so, I guess. Preko katere agencije si šla delati kot au pair, tudi o tem sem snemala, imaš tudi posebej mapo seznami predvajanja samo o au pair in samo o varoških, tako da ne bo še, da si greš pogledati tja. Čist na hitro nisem pa šla delati preko agencije, sem pa ti obrazložila v tistih videih, preko katerih agencij lahko greš. Šla sem delati dejansko preko vez. Ena kolegica, ki je delala kot au pair tukaj, je njena družina poznala eno družino, ki so iskali takrat varoško oziroma au pair in potem jim je ona dala moj kontakt, smo se skonektali in tako dalje. Tako da tako sem jaz prišla. Zakaj si se odločila za London, zakaj si se preselila v London, kaj je bilo v Londonu takega, da si pač šla točno v London, kako je bilo, ko si se selila in te stvari. Preselila sem se 2 leti nazaj, oziroma 8. aprila bo 2 leti. Preselila sem se, ker sem šla delati kot au pair, ampak London mi je ostal spomin, oziroma me je toliko privabil k sebi, zaradi tega, ker sem že bila v Londonu, ker se je Tjaša preselila v London in Nik se je preselil v London, tako da sva midva z Ninotom hodila na obiske in takrat se je pač meni London zatisnil nekam globoko. Me je pa vleklo
London, predvsem tudi Tjaša, oziroma ne z njene strani, ampak toliko smo bili že takrat povezani in toliko mi ni bilo fajn, da smo tako daleč in da se ne vidimo. In pač ful smo bili kolegici že takrat, no, tako da je bil tudi en razlog, zakaj sem hotla iti v London, a šla pa sem dejansko zaradi au pair. Moja odločitev je bila iz danes na jutri, danes sem se odločila čez en mesec, dejansko potem sem se preselila, takoj sem kupila letalsko karto, oziroma takoj sem se skonektala s to družino, si pa lahko pogledaš tudi moje vloge 5 dni, preden se selim v London, kjer tudi lahko vidiš, koliko sem bila depresivna, torej snemala sem vsaki dan vlog, kaj se dogaja. Zadnje dni mojega življenja v Sloveniji, bilo je zelo depresivno, in moje strani in strani drugih, vse so bili žalostni, vseh sem se poslavljala, vsemi sem šla na zadnjo kavo, je bilo kar stresno, lahko rečem, da zadnji teden sem se kar prejokala, sem se kar presekirala, ampak je bilo worth it, je bilo vredno. To je bilo tudi eno dobro vprašanje, kaj pogrešam iz Slovenije, če naštejem družine, prijateljev in pa Lumpija in Roxy. Mogoče bi lahko rekla, da bone. Jaz sem se preselila v London takrat, ko sem še imela bone in sem iz tistih 2 evra pa pol šla tukaj na, ne vem, 25 evrov kosilo kot tam. Mogoče je to ena taka stvar, čeprav jih zdaj tak ne bi imela, če bi šla nazaj. Nino zelo pogreša avto in jaz pogrešam te kratke razdalje recimo in njegov avto. Ko sva se zjutraj zbudila, nisva vedela, kaj naj delava, sva se vsedla v avto in sva čez 1 uro ali 2 uri bila nekje in sva potem tam preživela celi dan ali pa sva naredila, ne vem, več postaj vmes. Ta je čista to tematiko, kaj se dogaja. Pisali ste mi in fantje in punce zelo zaskrbljeni, kako je s koronavirusom tukaj v Londonu. Dobila sem tudi že prej nekaj vprašanj, jo je za šolo se odpravljamo v London, ne vemo, kako je s koronavirusom, odločili smo se, da odpovemo ali pa pol razreda nas je odpovedalo, ali moramo nositi maske, kako je to, je tu še hujše. Ok, Slovenija je ena majhna država, kjer je preplah ogromen. Mediji vse toliko prestrašijo in toliko tudi lahko rečemo, tudi napihnejo, ker tukaj v Londonu se sploh ne govori o koronavirusu, ok, vidiš ljudi, ko nosijo, kje masko, pa še to turisti predvsem, ko pridejo, pa predvsem Azici, že zaradi varnosti drugih ljudi, tudi sebe, da slučajno kaj ne bi dobili. Če je res množica, vidiš izmed tistih 1000 ljudi 2, ki nosi ta masko, potem eni nosijo masko, zato ker je to postalo zdaj modno, pa imaš gor, ne vem, smrtno glavo ali pa kakaj take stvari. Drugače pa kot stav posebej, se mi ne zdi, da bi bil tu taki preplah, ali pa je to tudi razlog, ker res ne spremljam medijev, ne spremljam ne novic, časopisa in teh stvari, ker se mi pač zdi bedarija. Ne bom rekla, da ne biti previden, ne biti previden, če greš v tujo državo, pa ni London toliko eksotičen, kot ga eni jemljete. Pač potrebno je preskrbeti sam pri sebi, da si razkužuješ roke, da si jih sproti umivaš, da pač nisi v stiku z ljudmi tako. Potem sem dobila tudi več vprašanj, kako dolgo še mislim živeti v Londonu, ali želim ostati v Londonu zavedno, pa kdaj se vračam v Slovenijo, zdaj pa ne vem, ali tu na dopust ali kot zavedno. Nimam še namena iti domov. Ko sem prišla v London, je bilo to 3 mesece. Ja, mama, jaz bom ostala 3 mesece. Še preden sem prišla v London, bo to 6 mesecev. Takoj, ko sem prišla v London, je bilo to 1 leto in iz tega 1 leta se je razvilo 2 leti. Kot da, ne vem, čas gre prehitro, stvari se ogromno dogaja. Sem v teh 2 letih doživela več kot prej v 20. Definitivno mi ni žal, da sem se preselila v London, ker mi je nekako dal odrast, dal možnost odrast, postati samostojna. Pri 20 letih se odseliti od doma v tujo državo ni taka mala malca, ampak zdaj pač vem, kje sem glede sebe, pač koliko lahko grem, če sem sposobna. In mi je všeč ta feeling, tako da ga ne bi še zamenjala za nič in bi še rada tukaj ostala. Če celo življenje, ne vem, kaj se lahko spremeni, ali jaz, ali Lino, ali kakorkoli, ali družina, kje, kar, kam, ne vem, lahko se pa to spremeni, pa bom šla jutri domov, ne vem. Zdaj planiram Slovenijo ali konec maja, ali konec junija, iščem še karte, ker so cene noro drage, tako da iščem tiste vmes točkice, ko bi jaz lahko šla, za tisti 1 teden, 10 dni, kakorkoli bom si splanirala, in pa potem mislim, da bom doma 2 tedna v septembru, tako da. Se kar veselim, veselim se mojih pesov, pa mame, pa Ateja, pa prijateljev, valjda, ampak mojih 2 pesov tudi, joj. Je pa to to, ne bom več zavlačevala, raje bom naredila še drugi del in ga bom posnela kar po tem videu in objavila naslednji dan in imam še pač ogromno vprašanj za odgovoriti tam, tako da če nisem odgovorila na tvoje vprašanje tukaj, bom definitivno v drugem delu. Fajn se imejte in se vidimo naslednjič. Čau, čau!